Športnik je eden izmed tistih projektov, ki se jih ob koncu leta veseliš, ker jih je malo in so kreativno taki, da greš delati z veseljem, in glede na to, da sem tokrat lahko fotografiral športnike, ki so sami po sebi disciplinirani, trdi delavci, so temu primerno upravičili ta svoj status v takem ambientu, kot je Krecitev kamnolom. Kamnolom sam po sebi je zelo atraktiven za fotografiranje in snemanje, je pa ne samo slikovita, ampak tudi adrenalinska izkušnja za fotografiranje. Ampak športniki, ki so ne samo skulpture po svojem izgledu, ampak tudi vedno upravičijo svoje trdo delo iz športa na fotografijo, rezultat praktično zagotovljen. Like from England to France, I've got you in a trance. Your friends, they can hardly believe about you and me, but we no longer need them though. And now and forever we got each other, just like sister and brother, can't be moved from one another. I'm not sure if you think this is a recession, you're under deception, I'm your